Zdravljeni, z vami sem Minka Gantar in danes vam bom predstavila novo prehransko dopolnilo podjetja Neolife. Kalatet, se pravi kalirani cink. Prehransko dopolnilo cinka in zdaj vam bom vse razložila, zakaj potrebujemo cink, zakaj prav kalirani cink in kaj to sploh pomeni. Dejstvo je, da cink ima presneto vlogo, res pomembno vlogo pri tem, da se dobro počutimo, da imamo dovolj energije, ključen za hormonski sistem in ključen za imunski sistem. Več v nadaljevanju. Zdaj pa poglejmo najprej, kje mi dobimo minerale. Mineralov pač jih dobimo dovolj v zemlji, ampak dejstvo je, da mi zemlje ne jemo. Ogromno mineralov seveda dobimo s potom vode. In recimo, jaz sem rada radensko in tukaj imamo kalcij, magnezij, vemo, da v donutu dobimo tudi magnezij, ampak kaj pa cink? Kje dobimo cinka dovolj? No, o tem bomo danes govorili, ker boste videli, da je cink je ključen mineral za dobro počutje, tudi za dober imunski sistem. Zdaj, če pogledamo, da v vodi, v tleh je dovolj mineralov. Ampak en problem je, ker obstaja kisel dež. In kisel dež preprečuje, da bi se hranilne snovi lahko vezale v rastline oziroma pride do slabšega izkoristka ali pa vezave. No, ampak pravilno je tako. Iz vode rastline vsrkajo hranilne snovi, mi pojemo recimo rastline in recimo tisti, ki jemo, ki smo vse jedi, pojemo živalske beljakovine, kot je recimo tudi skuta, jajca, na ta način dobi človek zadostno količino vitaminov in mineralov. Ampak včasih se pač zatakne. Zdaj pa poglejmo, zakaj ga sploh potrebujemo. Cink ima res močno vlogo pri tem, da gradi našo DNK. No, zdaj pa, če pogledamo DNK, lejte, ko se deli tale sinteza DNK, pomeni, pomaga pri delitvi ali pa ima vlogo pri delitvi, pravilni delitvi DNK-ja. Dejstvo je, ko se DNK deli, se delijo tudi, lejte, kromosomi. Ne, se dejansko razdelijo in potem nastane nova vijačnica. Cink je tudi ključen mineral, ki vpliva na to, da tale elastika, ki drži kromosome gor, da je prožna. O tem sem pisala v knjigi Ko imajo duše žur in sicer vpliva na encim tolemraza. Malo se mi jezik lomi, v glavnem. Encim, ki drži vse skupaj. In dejstvo je, da komur manjka vitaminov in mineralov, postanejo te elastike, ki držijo kromosome gor, trde. Delitev ne more potekati, kot bi naj potekala in na podlagi tega pride do bolezni. Naslednja zadeva, cink ima vlogo pri sintezi beljakovin. Kaj zdaj to pomeni? Pri tem, da se obnavljajo beljakovine oziroma cink vpliva na to, da se gradi kolagen. Zdaj vemo, da v zadnjem času je zelo popularno pač kupovati kolagen kot prehransko dopolnilo in dejstvo je, da če ni noter cinka, nima neke posebne vloge, zaradi tega, ker pomaga pri tem, da se dejansko beljakovine vgradijo in da jih telo zna porabiti. No, naslednja stvar, cink ima vlogo pri zaščiti celic pred oksidativnim stresom. Kdor ima pomanjkanje cinka, se pospešeno stara. In pomeni, da se mu starajo oči, vid, koža, nastajajo gube, ampak s staranjem so pa povezane tudi druge bolezni, kot so vse avtoimune obolenja, od diabetesa, se pravi sladkorna bolezen, Alzheimerjeva bolezen, multipla skleroza, se pravi bolezni, ki jih pridela telo s starostjo. In cink je ključen pri tem, da ohranja stanje tudi hormonov, da ohranja stanje prebavil, želodca, dejansko na cel sistem našega telesa deluje prav cink. No, zdaj, če pogledamo naprej, potrebujemo ga naprej pri imunskem sistemu, ker cink deluje tako na ščitnico, deluje na križalec. Cink v bistvu gradi celice imunskega sistema, deluje na žleze z notranjim izločanjem. Naslednja stvar,
Cink nujno potrebujejo moški za gibljive spermije, se pravi moškim, ki manjka cinka, imajo lene spermije. Naslednja stvar, ženske potrebujemo cink za normalno hormonsko stanje in ženskam, ki manjka cinka, ne samo, da imajo krhke nohte, krhke lase, povešeno kožo, ampak enostavno zmanjša se plodnost. Naslednja stvar, potrebujemo ga naprej za dober vid, potrebujemo za dobro mišljenje in predvsem, glejte, če poznate kakšnega, kakšno mlajšo osebo, ki pravi, joj, imam slabe nohte, lomijo se mi nohti. To je pomanjkanje cinka. Zdaj, če pogledam prav cink, berem iz knjige Marije Marlak, Zdravje je naša odločitev, cink ga potrebujemo, poglejte, za delovanje izjemnega števila encimov in prav encimi so narejeni iz beljakovin. Se pravi, če mi nimamo dovolj cinka, se ne morejo razgraditi makrohranila iz beljakovin in to pomeni, da enostavno tudi encimov imamo premalo. No, v tem primeru, lejte, kdo ima pomanjkanje encimov v telesu, da se počuti slabo, da ima slabe nohte, lase, kožo, mogoče bi bilo pametno vzeti prehransko dopolnilo shake, Neolife shake, zato ker ima noter tudi nekaj cinka. Zdaj, za vse tiste, ki imajo pa večje težave s tem, da nikamor ne pridejo z imunskim sistemom, lejte, je pa tukaj prehransko dopolnilo cinka, o tem pa več v nadaljevanju. Lejte, potem ključen je cink za rast v otroštvu, za nastajanje zdrave sperme, za celjenje ran, za učinkovitost imunskega sistema in nujen je pri pretvorbi beljakovin v vitamin A. Se pravi, no, kaj sem zdaj prebrala, pri pretvorbi beta karotena v vitamin A. Zadnjič mi je klicala ena gospa in je rekla, da ima velike težave s tem, da ima vneto sluznico, tudi sluznico nožnice. In ona je rekla, da je zdravnica predlagala dodatek vitamina A. No, moja prva misel je bila, tebi manjka cinka. In prav cink je ključen pri tem, da se iz hrane, recimo če jeste korenček, spremeni iz tega barvila v A-vitamin, A-vitamin pa naprej krpa sluznico. Tako da komur manjka cinka, nič ne pomaga jesti korenček, ker pač enostavno ne pride do vezave. Cink, več ga potrebujejo ljudje, ki so v ranljivih fazah življenja. Se pravi starejši, ker starejšim cel proces razgradnje vitaminov dela bolj počasi, nosečnice, ker potrebujejo veliko količino vitaminov in mineralov, pubertetniki zaradi hitre rasti in seveda otroci zaradi tega, ker se hitro delijo celice. Ljudje, ki imajo hitro deljenje celice. Veste, tudi takrat, ko je treba pospešiti imunski sistem, spet pride do hitrega deljenja celic, takrat potrebujemo več cinka. Cink vemo, lejte, cinkova mast, a ne, za celjenje ran. Komor manjka cinka, se ne celijo rane. Pač tako je. No, zato nujno potrebe. In zdaj, če pogledamo tukaj potrebe. Potrebe, dejstvo je, da dejansko največ potrebujejo cinka, dejansko moški v plodni dobi. Zakaj? Zaradi tega, ker je nujno potreben za delovanje spermijev. Ključen je za delovanje testosterona, moškega hormona, tudi za ženske, nujno potreben, ampak v manjših količinah. In dejstvo je, da fantje, lejte, če gledamo, fantje ga potrebujejo dejansko več, kot ga potrebujejo ženske. Cink je ključen za moško spolnost in za moške hormone. Zdaj, če pogledamo, kje ga dobimo. Živalski vir je tukaj v bistvu najbolj biorazpoložljiv, najlažje pridemo do njega, se pravi meso, perutnina. Dejstvo je, da največ cinka se nahaja prav v strijah. Zdaj pa poglejmo, kdaj ste nazadnje jedli ostrige. A ne, ostrih se jih ne jemo vsak dan. Školjke, jajca, mlečni izdelki. No in dejstvo je, da ogromno ga je tudi v rastlinskih virih, kot so polnovredna žita, semena, stročnice in oreščki. Ampak tukaj je pa en pozor.
Zakaj mislite, da vegetarijancem manjka cinka? Ne samo zaradi tega, ker pač ne jejo dovolj živalskega vira, ampak zaradi fitinske kisline. Fitinska kislina bomo v nadaljevanju govorili o njej, ampak dejstvo je, da razlog, da ima nekdo premalo cinka, je lahko pač izbira hrane, ta fitinska kislina, alkohol izplavlja cink, uporaba zdravil, recimo kot je tudi depresija, lejte, depresija, za depresijo antidepresivi, inzulin, kontracepcijske tablete, ne izplavljajo samo B vitamin, ampak tudi cink. Potem kronična stanja, kot je kronično vnetje, recimo prebavil, vodijo do tega, da manjka cinka, kronična obolenja, kot sem že rekla, sladkorna bolezen, multipla skleroza, demenca, tudi povišan holesterol in seveda povezano z zdravili, statini, ravno tako vplivajo na to, da se zmanjša v telesu vrednost cinka. Tako da v bistvu res ga potrebujemo ogromne količine. Zdaj pa pogledajmo naprej. Fitati, no zdaj tale, fitinska kislina. O fitinski kislini vem, da sem že govorila, in sicer fitinska kislina se nahaja v vseh oreščkih, v vseh žitih. Recimo tisti, ki posegate po, ne vem, po mandljih. Mandlje, če jih ne namakate, zaužijete fitinsko kislino, fitinska kislina vpliva na to, da ga enostavno ne more se vezati oziroma preprečuje vezavo cinka. Zato nujno potrebujemo tisti, lejte, ki imate pretežno rastlinsko prehrano in uporabljate ogromno količino žitaric, recimo tudi laneno seme. Laneno seme, a ga lahko namakamo? Jaz ga ne namakam, ga enostavno zmeljem. Druga stvar je seveda, če uporabljamo čija semena, jih namočimo, ampak po večini semena mogoče premalo namakate. In ker jih premalo namakate, fitinsko kislino zaužijete in ta izplavlja iz vašega telesa cink. Druga stvar, če imate neravnovesje, da imate preveč železa in preveč kalcija, neravnovesje mineralov, v tem primeru tudi se pač enostavno cink ne veže. No, zdaj pa v glavnem, kaj pa zdaj to pomeni kelirani cink. V glavnem, jaz nisem kemik, ampak vam bom razložila tako zelo po domače. Dejstvo je, da če bi mi cink zaužili kot cink, ne recimo kot prehransko dopolnilo, pač ne pride do vezave. Če pa mi zaužijemo tako, kot je v naravi cink dobimo pač v polnovrednih živilih. Najboljša izkoristljivost je takrat, ko imamo beljakovinsko hrano. Zdaj, če pogledamo cink v hrani ostrige, morska hrana, potem jetra, sardine, bučna semena. Vedno, ko imamo cink v naravni prehrani, je poleg so neke aminokisline, se pravi beljakovine. In da je dobra vezava, v tem primeru mi pač potrebujemo aminokisline. No in zdaj tukaj naše podjetje Neolife je naredilo prehransko dopolnilo, ki pravijo, zdaj to pravijo, to je za nas, da razumemo, da je kalirani cink. Kalirani cink pomeni, da ima zraven dve aminokislini, da telo razume, da se vrata v celico dejansko odprejo, da lahko vsrka celica cinka, ne? Ker v nasprotnem primeru pač ne pride do vsrkavanja. In ima dve ključni aminokislini in ena je glicin, ki ga drugače dobimo v sirotki, in druga aminokislina je pa metionin. In ta aminokislina se pa nahaja v špinači, v jajcih, proso, sezamove seme, ribe, svinina, goveja jetra in tako naprej. V glavnem, te dve aminokislini sta nujno potrebni, da jih telo pač da prepozna kot naraven vir in da odpre celična vrata in zato pride do vsrkavanja. No in zdaj v glavnem, če pogledamo, če samo ponovimo, cink nujno potrebujemo. Potrebujemo za delitev celic, potrebujemo, da tale telomer, se pravi elastika, na katero je encim,
oziroma na katero so kromosomi vpeti, da je prožna, da se mladost poveča. Potem potrebujemo za imunski sistem, za žleze z notranjim izločanjem, za moške za plodnost, za ženske za plodnost, za psihično počutje, za delovanje dobrega vida, ohranjanje vida. Seveda, vlogo ima cink tudi pri zdravju kosti, pri zdravju nohtov, las in kože. V glavnem, dejstvo je, da če nam manjka cinka, nam začne padati naše dobro počutje. In zdaj tukaj prehransko dopolnilo s cinkom. Poglejte, jaz sem ga zdaj že sprobala. Ena tabletka, dve tabletki na dan. Noter je 90 tabletk, takele so. Na dan se vzame, cink je boljše vzeti vedno po obroku, zato ker cink na prazen želodec, to sem pa v eni drugi knjigi prebrala, v glavnem lahko povzroča slabost. Lahko vzamete pred spanjem ali po obroku. Eno do dve tabletki. Komu bi priporočila, zdaj tukaj piše sicer ena tabletka dnevno, da je dnevna količina in da se dnevne količine ne sme prekoračiti, ampak komu bi pa vsem priporočila dve tabletki na dan? Glejte, ljudje, ki ne jejo mesa, se pravi vegetarijanci, vegani, vam sigurno manjka cinka, dajte vzeti dve na dan, da se vam ojačajo kosti, lase, koža, da postane koža lepša. Komu bi še priporočila nosečnice? To je popolnoma naraven vir. Aha, še to, najte, podjetje Neolife uporablja samo naravne sestavine. Podjetje Neolife je v svetu že od leta 68, se pravi, imamo tukaj 60-letno tradicijo podjetja in glejte, to ni zanemarljivo. Jaz sem imela čast spoznati dr. Artur Firsta. Dr. Artur First je pogruntal tole vsrkavanje, dvojna kalacija, kako pride do vezave. V glavnem, dr. Artur First je bil svetovno znan toksikolog, pogruntal je oralno kemoterapijo. Jaz sem prva srečanja takrat ali pa prva izobraževanja spred skoraj 30 let imela čast poslušati njegova šolanja. Tudi osebno sem ga spoznala, bili smo v Münchnu na nekem kongresu, na srečanju, sem poleg njega sedela takrat, pa ne zaradi tega, ker bi bila tako pomembna, ampak zaradi tega, ker sem na kongres zaspala. V glavnem, dejstvo je, da dr. Artur First je napisal preko 300 knjig za zdravnike, za onkologe in je pogruntal tudi v bistvu to kelacijo, kako gre vsrkavanje. V glavnem, dr. Artur First, njegova dognanja so neverjetna in jaz sem ponosna, da lahko sodelujem s podjetjem, ki res verjame v to, da narava ima rešitve za nas in da še vedno sloni na naravi. Danes vemo, da se da marsikaj narediti v laboratorijih, ampak da vzamejo iz narave to, kar je dobro za nas ljudi, ampak še vedno podprto znanostjo, da lahko nastane tako prehransko dopolnilo, ki je dobro za nas in kjer je vsrkavanje. No, v glavnem, kalirani cink za vse tiste, ki potrebujemo več cinka, jaz sem zdaj že to sprobala, a veste, na kaj se mi zdi, da deluje? Deluje na jasnost, jaz sem veliko za računalnikom in vidim, da takrat, ko imam utrujene oči, da se mi megli vid. Cink je očitno pomemben za dober vid, druga zadeva pa, vidim, da cink deluje tudi na to, da se poveča razstrupljanje in deluje na to, da lažje potekajo možganske povezave. Naslednja zadeva pa, kar je zanimivo tukaj pri podjetju Neolife, naredili so umetni želodec v laboratoriju in sicer z namenom, da lahko pogruntajo, kakšno je vsrkavanje, kaj se zgodi s tabletko, ko jo človek poje, ki jo obleži, kako gre naprej, kako se vsrkava. Prav ta umetni želodec so naredili poseben postopek tega lekaliranega cinka, ker je v bistvu 3R tehnologija in to pomeni, da razkroj, da se razgradi v želodcu, da je raztapljanje in potem razpršitev in pravilno vsrkavanje, da gre dejansko naprej iz želodca
tak, da ga telo lahko srka preko črevesja in potem preko krvi, da pride dejansko do celic, ne da nekaj pojemo v dobri veri, da bo prišlo do našega telesa in pol na konc koncev gre iz telesa ven, brez da bi sploh prišlo do usrkavanja. No in zdaj, če pogledamo naprej, tale dvojni kelirani cink podjetja Neolife lahko pomaga pri tem, da se izboljša naše počutje in da zapolni vrzeli in pomanjkanja, sploh pri ljudeh, ki imajo večje potrebe. Zdaj, se pravi, jaz bi tukaj rekla vsakmu, ki zdaj le skrbi za imunski sistem, naj podpre svoj imunski sistem s cinkom in potem njegov imunski sistem bo poskrbel za vse ostalo. No in dejstvo je, da ga lahko pri meni naročite. Še to, koda za popust je popust. srečnoživljenje.si, tukaj dobite tole prehransko dopolnilo cinka. Jaz sem ponosna, da s podjetjem Neolife sodelujem od leta 1993. Bila sem stara 22 in pol, se pravi, majhen manj kot 23 let, ko sem začela s podjetjem Neolife. Imela sem veliko srečo, da sem spoznala podjetje, ki ima naravna prehranska dopolnila. 30 let nazaj, leta ljudje so me gledali, kot da sem padla z Marsa, ko sem govorila o prehranskih dopolnilih. Danes vemo, da so prehranska dopolnila nuja, ne luksus, ampak dejansko nuja. Svet se spreminja in sem ponosna, da sodelujem s podjetjem, ki ima naravna prehranska dopolnila in vam povem, da najboljša stranka, moja stranka, sem jaz. Jaz sama vse to uporabljam, moja družina to uporablja. Moja, ne vem, moje tri hčerke, moji starši. Dejstvo je, da svojo družino, zato ker jih imam rada, zalagam s temi prehranskimi dopolnili. In res iskreno verjamem, da tudi vam lahko pomagam in zato sem tukaj že toliko časa. Prele sem govorila z eno gospo in ta gospa je rekla, ko sva se je rekla, kako ti gre posel, ne, ker je moja stranka že 20 let, sem rekla, dobro mi gre. Je rekla, veš, kaj mi je všeč pri tebi. Ona je naročila samo sprejke, od katerih ne zaslužim nič. In je rekla, veš, všeč mi je, ker se ne trudiš prodati. Res se ne trudim prodati. Jaz verjamem v to, da vam lahko pomagam. Če ne druga z informacijami. In če boste šli v lekarno, da veste, kaj kupujete. Če greste v lekarno po cinkovo dopolnilo, lejte, pejte po takega, kjer ima zraven, kjer piše gor, kelirani cink, zato ker je usrkavanje. Dejstvo je, da mi moramo razumeti, kako deluje telo in če mi ne razumemo, kako deluje telo in kaj veže, kaj pomaga pri vezavi, nam nič ne pomaga, da jemo razna prehranska dopolnila. In zato mi je pomembno, da osveščam, da učim in če boste pri meni naročili, z veseljem vam dam 10% popust, če boste v lekarni kupili, bodite pozorni na to, kaj kupujete. Zato, ker ne nazadnje gre se za vaše zdravje in to je najbolj pomembno in zato so informacije tako pomembne. Tako da želim vam veliko zdravja, uživajte, imejte se radi, predvsem pa imejte radi svoje telo in zato se izobražujte, zato ker informacije in znanje so ključne pri tem, da nismo zmedeni v poplavi vsega, kar se da dobiti na tržišču. Tako da uživajte in misel, ki gre skozi mene je, ne vas Bog blagoslovi. Ne vas spremlja vas blagoslov tega stvarstva in naj se vam dogajajo v življenju lepe stvari. Uživajte.